Lep pozdrav vsem skupaj. V današnjem videu bomo pogledali bolj podrobno funkcijo charting v finančni zbirki Refinitiv Workspace. Pa začnimo. Ko ste na začetnem zaslonu Refinitiv Workspacea v orodni vrstici, kliknete na charting oziroma risanje grafov in izberete graf. Pred vami se bo odprl graf, ki je prevzeto nastavljen na SP500 in to je tudi označeno v levem zgornjem kotu z njihovo krajšavo. Če želimo dodati nov inštrument, kliknemo na ikono v levem zgornjem kotu in odpre se nam iskalna vrstica, kjer lahko dodajamo oziroma odstranjujemo različne inštrumente, delnice, indekse in ostalo. Recimo, da želimo primerjati Microsoftovo delnico z SP500. Preprosto napišemo Microsoft in kliknemo na pravilno opcijo, v našem primeru je to najbolj zgornja. Na grafu se takoj pojavi nova črta, ki je nihanje cene delnice Microsofta. Lahko pa tudi spremenimo recimo barvo te črte, tako da kliknemo na barvo in izberemo recimo zeleno. Lahko prilagajamo tudi debeline in pa vidnost te črte. Na levi Y osi imamo ceno delnice Microsoft, to lahko vidimo, ker je označeno z belo. Na desni Y osi pa je cena indeksa SP500 v valuti USD oziroma ameriških dolarjih. To lahko seveda spremenimo tudi v katero drugo valuto, recimo evro. In graf se avtomatsko prilagodi na evre. Spodaj na X osi pa imamo čas, to lahko hitro spreminjamo z klikom na spodnje ikone, recimo na letni prikaz. Lahko pa preprosto pritisnemo z levim miškenim klikom in graf skrčimo oziroma raztegnemo z miško. To lahko enako naredimo tudi na Y oseh. V desni zgornji orodni vrstici pa so bolj podrobni inštrumenti za uporabo grafov, kot so recimo trendne linije. Trendno linijo lahko naredite z klikom na to ikono in izberete trendno linijo, potem pa z dvema miškinima klikoma preprosto naredite trendno linijo. Graf lahko seveda tudi približate. Ko izberete zoom v orodni vrstici, preprosto z levim miškinim klikom približate na željeni del. Če tega prikaza več ne želite, pritisnete zoom out. Graf lahko tudi izvozite s klikom na export charts. Lahko ga izvozite ali v Excel ali pa kot sliko. V danem primeru bomo to naredili kot sliko. Zatem izberemo želeni format, v našem primeru bo to PNG in graf se avtomatsko izvozi v tem formatu kot slika.